Dobrodošli v novem videu in če se najprej v bistvu opravičim, da zdaj zadnje 3 dni nisva uploadala. V bistvu sva bila jaz in Liam oba bolana. Jaz sem še vedno malo bolan, mogoče lahko slišite po mojem glasu, ampak ja, v bistvu sem že dosti v redu, da naredim ta video in zdaj v bistvu tudi naprej lahko spet normalno naprej pričakujete. V glavnem pač daily uploade, no, mogoče kakšen dan spustivo vmes. Tako da ja, zdaj sva spet nazaj in v bistvu danes bi rad govoril o Tesli. Tesla stock je včeraj dropal okoli 6%, 5,85. In to je bilo v bistvu zaradi tega, ker so v sredo pri Tesli imeli Investor Day, ki izgleda ni glih zadovoljil vseh pričakovanj investorjev. Če si pogledamo že, kaj tule piše, Tesla shares traded lower following its Investor Day, with the main disappointment being the automaker did not reveal its next generation 3 car design. Se pravi, veliko investorjev je pričakovalo, da bo Tesla na tem Investor Dayu predstavljen njihov nov model, naj bi bil to nek Model 2, se pravi manjši model, cenejši model. Ampak mislim, meni je bilo dosti logično, da ne bojo na Investor Dayu predstavili novega avta. To bi bilo po mojem mnenju dosti neumno, tudi že kar se tiče marketinga. In v bistvu na splošno morate vedeti, da ponavadi te eventi, kakor so pri Tesli, Investor Day, AI Day, Battery Day, ne vem kaj še vse imajo, so ponavadi taki buy the rumor, sell the news eventi. Se pravi, kaj to pomeni? Eventi so ful nahypani, stock price raste do eventa, v bistvu, ker vsi pričakujejo, da se bo zgodil neka ful bullish stvar na eventu, in pol je po eventu v bistvu večina folka pač razočaranih. Zato sem jaz tudi v bistvu v sredo odprl nek manjši short position v Tesli. Zdaj sicer to je bil čist tak YOLO bet v bistvu. Nisem nič pričakoval, tudi uporabil sem margin, ampak ja, pač tega sicer ne priporočam. Se pravi, da playate neke take evente ali pa earningse, zato ker je pač v bistvu se lahko zgodi, lahko se zgodi v tem primeru karkoli, nikoli ne boste vedeli, kaj se bo zgodilo na takem eventu in dosti hitro gre lahko kakšna stvar narobe, sploh če uporabljate margin. No, ampak tukaj sem imel vseeno zdel, da ne vem, je mogoče malo več šanse, da pač, da ne bo nič na tem eventu, res mi je zdel preveč nahypan. In tudi v bistvu razumel sem vsa tveganja, zato sem tudi pač v bistvu uporabil manj kot 1% mojega portfolija za ta trade. Ok, če si pa pogledamo malo v bistvu, kaj pa so povedali na Investor Dayu, se pravi, prvo kot prvo, event je bil ful dolg, traja okoli 4 ure in moram reči, da je bil v bistvu dosti dolgočasen. Elon je govoril o, se pravi, temu njegovemu Masterplanu 3. No, in v bistvu največ, kar se tiče tega Masterplan 3, je govoril, da pač, da on hoče pripeljati ljudi do, se pravi, sustainable futura. Se pravi, rekel je, there is a clear path to fully sustainable earth with abundance. In rekel je tudi v bistvu, tukaj sicer ne piše, ampak da bomo ta, se pravi, fully sustainable earth videli že v naših življenjih. Povedal je, da bo to zahtevalo zelo veliko battery storagea, se pravi, rekel je, da Zemlja rabi okoli 240, mislim, da so to terawatt ur storagea, kar je veliko. To v bistvu vsebuje, se pravi, električna vozila, pač battery storage sam po sebi. In v bistvu rekel je še, da s tem, ko bojo baterije postale bolj efficient, pa v bistvu
in lahko imele vse več energije. Prav, da on verjame, da bojo vsa prevozna sredstva vsebovala baterije. Če si pogledamo njegov plan za eliminacijo fosilnih goriv, v bistvu lahko si pogledamo malo bolj od blizu. Najprej vsebuje, se pravi, renewable source power grid, torej to bi bile recimo sončne celice, mogoče te vetrnice, se pravi vetrna energija pa sončna energija. Pol, da switchamo v bistvu vsa vozila na električna vozila, za ogrevanje, da bi uporabljali heat pumpse. To je tudi pol govoril, da je to v bistvu še en potential biznis za Teslo, da bojo začeli to prodajati. Pol, da se bo začel uporabljati hydrogen za high temp heat delivery in pa pol v zadnjem stageu tega procesa, da bojo v bistvu tudi ladje in pa letala v bistvu uporabljala sustainable energy. Se pravi, to je nek Elonov plan za v bistvu, kako bo Zemlja postala pač čisto self-sustainable, a ne. In pač, da bo v bistvu 100% uporabljala renewable energy. Zdaj pa v bistvu, kar se pa tiče bolj EV-jev, so pokazali tule eno predstavitev. Rekel je, da pričakuje, da bo Tesla do leta 2030, v bistvu, da bo v letu 2030 proizvedla 20 milijonov avtomobilov. In če si v bistvu pogledamo, kaj oni pričakujejo, katerih vozil bojo prodali. Tukaj so nam v bistvu pokazali nek sneak peek kao dveh novih vozil. Se pravi, tole izgleda kakor nek SUV, mogoče ke nek sprinter van type avto. In pa ta, ke v bistvu pričakujejo, da jih bojo prodali 700 milijonov, se pravi dvakrat več kakor Model 3-jev pa Model Y-jev skupaj. To pa je najverjetneje nek ta manjši avto, cenejši avto, se pravi nek Model 2. Najverjetneje bolj targetan za azijski market, kjer v bistvu več imajo teh manjših vozil in cenejših. Povedali so tudi, da bojo ta Gen 3 njihovih vozil v bistvu proizvajali z dosti majhnimi stroški in pa, da bojo zmanjšali factory footprint, se pravi, Tesla pravi, da bo njihov nov dizajn, ke ga bojo uporabljali, zmanjšal stroške za 50% in zmanjšal factory footprint za 40%, kar je del te Generation 3 platforme novih vozil. Rekli so isto, da za ta Gen 3 ne bojo uporabljali nobenih rare earth metalsov, kar je v bistvu dosti dobro, a ne, da ne bojo bili toliko odvisni od zalog teh kovin, ne. Elon je pol, ke je bil Q&A, potrdil tudi, da bo naslednji gigafactory v Mehiki. To smo sicer že dosti vedeli, mislim, to so že vsi vedeli. Bloomberg je to reportal že pred enim mesecem in pa v bistvu tudi v bistvu predsednik Mehike je to povedal zdaj . Rekel je še, da bo, se pravi, do 2030 najverjetneje 12 gigafactoryjev in pač, da bojo rabili 12 gigafactoryjev, da bojo proizvedli 20 milijonov avtov na leto, kar so rekli, da pričakujejo do leta 2030. Povedali so tudi, da so zdaj že hitali 4 milijone proizvedenih vozil in v bistvu
za prvi milijon so rabili 12 let, za drugi milijon so rabili, mislim, da okoli 2 leti, pol pa za tretji milijon 11 mesecev in zdaj za četrtega samo 7 mesecev. Se pravi, vidimo ta ramp-up v produkciji Tesle. Nekaj so govorili tudi o tem, da bojo zdaj v bistvu odprli Tesla superchargerje v bistvu tudi za druge znamke EV-jev, kar je v bistvu, mislim, je dobro, ker bojo dobili bojo funding od pač ameriške vlade, ker oni pač dosti podpirajo ta EV future, no. Zdaj pa, če še malo povemo v bistvu, kaj to zdaj pomeni za Tesla stock. Tesla stock je zdaj buy ali sell po temu eventu. Meni se iskreno zdi, da ta event nič spremeni, v bistvu, mislim, nič ne spremeni. Zdaj, pač v bistvu, kar se tiče fundamentals pri Tesli, nič ni drugače po temu eventu. Tako da v bistvu, kar se mene tiče, če bo Tesla stock še dropil, se meni zdi to dober buying opportunity. Zdaj ne vem, če se spomnite tisto Tesla analizo, ki smo gledali, če si še enkrat pogledamo ta base case, v bistvu, se pravi, če lahko Tesla naslednjih 5 let grova revenue 30%, obdrži profit margin 15%, in je v bistvu, in bo imela PE na 30, smo zračunali, da bi Tesla 2027 lahko bila vredna $396,5, kar se meni še vedno zdi dosti realistično. To smo računali sicer, ker je bila Tesla 143, in je bil to 23% return na leto. No, ampak v bistvu ja, tudi pri tej ceni, ki je Tesla zdaj, je pač ta cena čez 5 let v bistvu še vedno kar atraktivna. Zdaj to ne pomeni, mislim, čisto možno, da Tesla zdaj short term malo dropa, ne. V bistvu bi bilo čisto logično, ker stock je zdaj, kaj, v 2 mesecih v bistvu prišel iz $100 na $200, tako da če malo dropa, je to čisto normalno, no. Ampak ja, v bistvu, če se to zgodi, sem jaz dosti, mislim, buyer tam pod 150, se meni zdi Tesla ful dober value, no. In ja, no, v bistvu je to, no, za ta video. Sem hotel samo narediti malo update na Tesli plus ta Investor Day, tako da upam, da vam je bil video všeč. Hvala za ogled, pa se vidimo v naslednjem videu.